Ja, würde jetzt noch keins führen. Das heißt, der Pönnebiger ne bi ubidu. No, in to je pač tako politično so bile razmere več ali manj urejene. Ne smete pozabiti, da so bile vse okoli naš diktature, razen Češka. In da je Jugoslavija osto diktatura imela 4 leta, drugače so pa se te naši politiki zgovarjali in so se celo nekatere stvari dogovorili. Gospodarstvo je uspevalo, ne morem drugega reči. Celo tako daleč je prišlo, da je v koncu 30-ih let se je začelo govoriti o tem, da je Slovenija že preveč industrializirana v okviru Jugoslavije, da se morajo začeti tovarne seliti na jug. In kranjske tovarne so vse imele že ozemlje oziroma zemljo kupljeno, kamor se bodo preselili ali v Bosno ali v Beograd ali tako naprej. Ker je pač, ne smete pozabiti, to Slovenija je bila pred vojno vodilna gospodarska sila. Slovenski bruto dohodek na osebo je bil dvakratno jugoslovansko povprečje. Srbi so bili na povprečju, Hrvati so bili nekaj višji, mi smo bili pa dvakrat višji kot Srbi in v nekem smislu smo živeli od tega svojega zaledja, od Jugoslavije, kamo smo pač izvažali. Torej, kar sem hotel povedati, Jugoslavija, ki jo, predvojna Jugoslavija, ki jo večkrat začel se s tem, da se jo obsojali kot krvavo Jugoslavijo, ne, in tako dalje, da je, po mojem, je za tiste razmere kar dobro uspevala. Kaj se je potem med vojno godilo, o tem smo že govorili. Če ne bi bilo, po mojem, takega razpada med vojno in take hudobije, eden od angleških novinarjev je napisal v knjigi, ko govori o Evropi nasplošno, da je bil Tito pač psihopat, ker je pustil pobijati, kaj je s tem. Dobro, zdaj, jaz ne vem, ali on sam koga obu, ampak nedvomno se je to pod njegovo kontrolo dogajalo. In če tega ne bi bilo, jaz dvom, da bi prišlo do Srebrenice. Ker bi se tudi nekako lahko zmonil. Ampak dobro, če eni lahko bi jo, zakaj ne bi še drugi? Pri tej psihi, psihologija, kakšne se je razvila. Ne, da je vse bilo odvisno od sile. Sicer pa morate vi to bolj še vedeti, jaz niti nisem bil tukaj. Ne, jaz sem samo bral v časopisih, ki so pa rekli, za katere so mi pa rekli moji kolegi, da so slab vir, da je treba brati njihove knjige. Iz njihovih knjig pa ni zvedel nič, ker sploh niso poznali razmer. Hvala. Mogoče za konec, če dovolite, zaključiva s temle mojim vprašanjem. Pa tudi zdaj le ste omenil hudobija. Ja. V knjigi pravite, da ste se srečali s čistim zlom. Kako oprostiti to, kar ti naredijo drugi? Kako se spraviti s tem? Pa kaj jim pač te naresti? Srečali ste se recimo z ljudmi, ki so rekli, meni so ustrelili mojega očeta med vojno, zdaj bom pa jaz streljal. Meni kaj tazga nikda ni na misli prišlo, ne vem, očitno maščevanje. Je očitno človeška lastnost, če ne se ne bi vlekla storija v maščevanju že stoletja. Meni, jaz sem celo zdaj že pisal, jaz sem napisal en angleški članek,
o Ribičiču, kjer sem tudi omenjal to konvencijo o genocidu. Dobro, pri nas bi nedvomno lahko kar nekaj obtožili, ker je tam tudi odobravanje genocida, ne samo ubijanje, ampak odobravanje ubijanja je kaznivo dejanje. Torej, nedvomno bi jih dobili pri nas, ki so, čeprav že verjetno ni več velik taki, ki bi jih sami ubijali. In sem na koncu napisal, ampak dobro, kaj če zdaj? Obsoditi je treba, da se je to godilo, ampak zdaj zapirati ljudi, ali kaj je s tem delo z njimi, nima nobenega smisla. Ker je, dobro, kaj, boste še več zla naredili, kot ga je že bilo. Hvala lepa, mogoče s to mislijo tudi zaključimo. Dragi Ljubo, hvala za tvoje dragocene besede. Jaz ti želim, moje da dragocene še... besede, moje besede so zelo dragocene. Nedvomno. Da bi še nikrat prišel v Slovenijo. Vse dobro, da ti živi. Naše pice naredno še eno. Dobro, pa najlepši zahvaljujem in mu tako izročim. Gospi ženi. Najlepša hvala. Hvala lepa tudi vam, draga publika, in se srečamo na naslednjem dogodku.